Stefa started Bujinel journey back in 1865. Carlo made sure that tradition went ahead, and Cvetko made a step forward by building a new cellar in 1963. Our parents took over the winery, and beside that, they started also with the restaurant in 1992, and then built another one in 2007. Wine brothers were born in the late 90s. We have a long family tradition, hard-working grandparents, parents, and our whole life in front of us. Welcome to the Bujinel Estate documentary. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. First of all, we would like to apologize you for not posting so much lately. Because of that, we decided to change our YouTube content into more daily life. Our content will be about food, life, champagnes, wine, and travel. In the past few months, besides working, we had time to focus on planning about our future, about our winery, social media, restaurant, wine bar. Our plans may sound crazy, but we believe in ourselves and we know that everything is possible with dedication and passion. In this documentary, we will talk about our beginnings. What was the situation 60 years ago? Why did our grandfather decide to be a farmer? We also won't forget about our parents, how they started their business with first and also with the second restaurant. We'll also explain you why we choose the name Wine Brothers. We'll also talk about champagnes, our passion about champagnes and good wines. Basically, you will get to know everything about our past, present, and all about our future plans. Grandparents. You know why grandparents and grandsons love each other the most? Do you know? Because they have a common enemy. So, our grandparents started from nothing, they lived in poverty, and now it's time that we listen to them about our beginnings. Let's go. Jaz Nonča nisem poznal, je umrl 40. Ja. Ja, na Ohrlinu pa ja. Normalno, delali so kmetijo, koloni so bili, ne. Vse. Krompir, koruza, prašiči, krave, mleko, kar si predelal doma, se jedlo. Takrat, ki so bili taki časi, si naredil tisto osnovno šolo in potem šel v gimnazijo, samo takrat so starši vsi silili, bojo doma, niso nas silili, da bi šli v poklic. In potem smo tekmovali celo, da bo imel več cvekov, da ne bomo hodili naprej v šolo, da bomo doma. Ne, tisti, ki so šli naprej, so radili kakšne uradnice, da bomo ulovljeni, je bilo vse, da bo doma, ne. Moja sestra, edina Zvonka, ki je šla v poklic, in potem je brat Delko, ne. Draga se učila nekaj šive, Vanda je šla celo služiti v Torino, da se je kaj prebušalo tle doma. In jaz veselje do kmetije. Jaz sem rojen na kmetiji in imel zemljo. In mi bo pokrila tudi zemlja. Se ni bilo drugega, kam imeti, ne. Nono delo na kmetiji, kaj drugače. Kolon je bil, veš kaj je kolon? To bi bil kolon je imel zemljo od enega gospodarja, ne. In pole je dajal celo
prešenino, če je bilo kaj vina, prešenina ostalo tebi. In tisti dober tok prvi vzel on. Potem so nastale te kmetijske zadruge, ne? In se šlo skupno delati, se dalo zemljo noter, potem se je delalo skupinsko. Skupina Plešivo, skupina Celo, skupina Jehdano. In na koncu leta pa si dobil obračun, če to več kaj je delalo v zadrugi, več si dobil, ne. Samo si mogel imeti toliko let, samo ene so bili barabe, ne, so pisali ure tudi od otrok, tisti delovodi, ne. Potem moj tata se nekako nasprotil temu in je rekel, mi bomo našo brajdu kmetijo delali sami. In potem je šlo tako naprej, se je začalo delati samo, si več zaslužil, potem tata so se lotili lupe tiste češpe, ki potem so prodajali v Avstrijo in tam je razgrnil, kar je dobil plačilo. Jaz sem bil mulc, čez celo pestelju Savde, je rekel mama je rekla, jaz nisem še videla toliko Savde, tiste češpe so toliko prinesle, ki je šlo za izvoz v Avstrijo, tiste penčane češpe, ne, ki si mogel sušiti. Vem, da smo šli na Svetogoru peš, in prvi, kar prima domov, to v septembru, se je napravila nevihta in oni so hrabili se noter v brajdi in potem je zakričal tata, daj ta znos ta hitro noter. Tiste pisone, ne, so bili take pisone. In ki ne smel jati dež, ki potem počrni. Ne? In jaz sem, draga Boga, ona mička, itek, bolj mička če starejši od mene, manj švah, in komaj da je huzla, da smo huzli tiste pisone, sem spodaj pod strehu, ne. Ne, ni bilo lepo. Na kraju je bilo dobro, v drugem bi slabo, ne. In je bilo treba začeti na novo delati, da smo kaj pripravili, ki ni bilo nič. Sem prišla k družini, je bila puhna hiša ljudi. Oče, mama, stric, 3 sestre in brat. Brat je imel 8 let, ko sem prišla jaz v hiši. Svoj brat. Delko, ja. In potem smo morali iti naprej, ne. 65. Smo prijeli hostilno na Vrhuji, ki ni bilo Frankota doma, ki je bil v Avstraliji, in smo imeli 3 leta, do 69. 8, konc 69. Ja, 3 leta. Ja, 3 leta smo imeli. In s tistem smo si pripravili material za hišo. Tistem dobičkem, kar smo gor na Vrhuji zaslužili. Samo jaz sem pa pisal dobiček kot hostilne, ne? Smo si kupili material. Da sem vedel, koliko prinesel hošterija in ne me ratilo, da je lih ves material, ki smo kupili v Italiji, je bil zadosti denar, ki smo zaslužili v 3 letih, ne? Ki tekrat si mogel, nismo mogel zdaj, ki si zmeneš in vse na džerez, prvo si mogel kupiti material, manj tu zbirati več let, ki mi se ni bilo savdo in pole počasno dobiti zidarje, mi pomagati, ročno tudi mešati, dobro, majhen mešalc smo imeli, da se je naredilo, ne. Pole sem še hodila v Italijo delati. Mene je bilo všeč gostinstvo in sem hodila v Italijo v hostilno delati. In pole tudi v kleti na dobro. Ja, pole v kleti, pole po fabriki od stolic sem delala tudi, tako da sem hodila. Samo je ni služil vlak, Ja. je zapiralo, ne, pole je nehalo. In pole, ki je zraselo gor, ki smo začeli saditi, tam v Mahobru, Bresko in vse, pole je ostala doma, ne, pole je vajlo 64, ki smo kupili avto, se je začalo voziti sadje in to prinesel denar. Pero smo pozabili povedati, da prej smo vozili nono Karlo uplave na železniško postajo. S konjmi. S konjami. Ja. Jaz sem imel nek 17-18 let. Smo šli po konja, prvo po enega, pa je bil trmast,
Potem smo poklicali gospodarja, je rekel, pripeljte ga nazaj in smo kupili še enega, tako da smo prišli, z enem smo šli čez, z dvema smo prišli domov. Ne, smo šli z vozem v Postojno. Mi smo 64, še dobro smo kupili tiste avto, potem se začelo voziti sadje in jaz sem celo to, da več vina imeti doma, se smo imeli staro kletco, znači, če ki me zdavi bife zdaj, taverneto, ja, ampak čebelcev noter na sodu. In to prineslo pa Sauda, jaz volje sem imel, ki sem videl močno bratrance, kako en laufa, tiste vino in tako, ne. Sem rekel, ma tudi jaz moram imeti vino doma, da bom dobil kliente, da prideš malo k sebe. Nisem imel bolj voljo prodajati grozdje, ne. In tako sem najdel pole hostince in laufalo, zmeraj več ne, tudi se je bušalo, ne. Sistem je šel na boljši, ne. Pero delati moraš skrbeti, ni bilo kaj cele noči, se vam pove tata, ošte je brez spat. To povem, kar me je on pravil, da nono Štefa je bil zagrizen kmet verjetno kakor jaz. Ko je nehal padati dež, je lovil vseh v Brajdu. Tatu, strica, brata Nutrna in stric Žiži. A poleg stric Žiži je že šel dol s tatu krmin, ne. In tata pa prosil, da bo dež, da je šel domov, da je neki, mu se rajmalo Kovaško, ni še imel Švajca tega, ne. Ki so ga iskali, tato, te kmetje, ne. Poleg naredil si rošt za kovat vole in je imel tako te kmete, ki so mu pripeljali vole, da je koval. Se ček je ta skladišče, je bil en orek, on da spodaj naredil rušt, ne. Je užival v tem, ne. Jaz sem tudi bil dostkrat jezen, ker sem mogel jeti sam dol v Brajdu in mi je manjkalo, da bi mi ki pomagal, on je pa reč delal tle, pero je zaslužil. Rekel, jaz bom delal Kovaško, reč ne pride eden delavc, ki bo delal v Brajdi, ne. Drugače je bil on sposoben, specialist tudi za takrat, ni bilo cepljenih, ko so zdaj. Se je sadilo divje in on je bove se zato zbolil na želodcu, ne, si mogel poleti cepiti, ne, prvo v zeleno, maja mesa, pole v pop in v špako. Si imel trikrat, če si ta trta ne primila v zeleno, v maju, si pole v juniju, v juliju cepil pop in pole septembra lahko v špako, če si ni primila, ne. Ma je mogel pri vsaki trti si je dol na koljena, pa dol si vsest. Prodajati smo začeli, kadar smo kupili avto. Mi smo tisto Olimpijo kupili 64 v Črnučih, še izpita nisem imel jaz. Šel Dragi z Pradeža iskat, smo šli gor z vlakom, jaz, tata in Dragi, smo gor tudi prespali, in drugi dan smo prišli domov. In tistem gospodarjen od avtomobila smo rekli, toliko savdo imamo, samo nismo imeli zadost. Smo rekli, imamo pa vino. O, je rekel, sin od te gospodinje, je bil inšpektor. Ne vem, kak inšpektor. Je rekel, vam bom jaz zrihtel hostinca, rekel, takoj, rekel, vam bom vzel tiste vino. In tiste hostince je bil prvi Keber v Domžalih. Njo je imel narbiret. Če sem bil sam, me je dal zmeri kak dinar manj. Ko je bila ona z mano, je dal pa manjču. Zmeri več, res. Zato se ji rekel zmeri, pa iz mano se dobiš manjču. Jo imel red, ja, Keber stane se kličil, ne bom pozabil. In tako smo začeli. Prva hostilna bila Keber. Potle se so nas iskali po Ljubljani, se je dajo, samo Movija, mi smo imeli vino odprto. Ma Movija imel cele kamione, imel že cajkan tega vina, mi smo imeli pa en par sočku. Se smo iskali tiste štrtine, smo si me posodil ja še Prinčič Borislav, ta skozane, tata svoj srečko. Eden tak boj velik, 2000 litrov. Rad si imel tiste 600 litrov, majhne, ne. Pole smo začali krajšati sadje
majšuvati sadjarstvo in vešati vinogradništvo, ne. Od 65, ja, kada smo pustili gostilno naprej, 68, kateri smo imeli gostilno samo okupavati vino, nismo imeli zadost za na vrhuje. Ja. In potem se je začalo. V gostinci so ti iskali gor po Ljubljani. Brinuc, Ančka, kar si te vsi predal, ne? Elvis je bil, hodil z njim, hodil tudi prodajati z njim, posod, on je bil za vse. Če pred fabriko smo vrlo sadje, pa predajo. Kaj imaš stev? Ja, to je bila ideja, so prišli, mi zdi, Dolfi, Ščurk. Prijet smo tudi mi sami ročno že potem. Ja, tiste je bilo, kad smo dali gor v Trbijo, ja, ki sem stekleničil refošk. Ročno nek se Ročno smo punili, polnili zgor visoko složil, in potem je teklo 2 flaške, potem je zabil na roke. In tiste je bilo prijet. To moralo biti 80, kada sem, veš, kaj je prišel po vino, smo imeli šele plošču na rad. In kaj je postal kompiten na cesti, potem smo videli, da je hibe kombi sam dol naprej, da je zatehlo ročno tam pri Perinovih, potem smo skočili še zavariti. To moralo biti 80, 82, ko smo začeli ročno. Razliko vidim, ko je odprto vino, si peljo, si dobil plačeno. Zdaj se moraš pa boriti in ti ne plačajo vsi hitro, tudi zgubiš dost, samo je zmeri bolj. Več denarja je, če stekleničeš, ne, in da predaš posebno, če upaš prodaš drago, eno to vino, kaj taga, je dosti boljš, ne. Ja, kako bi to rekel, za nas je to nedosegljivo, jaz sovražim. To ne moramo zanikati, da je slaba zadeva, samo, kaj jaz vem, hodijo ljudje, samo točejo, se to biješ, če je kak pade, ki navide luknjo. Ja, ne vem, po eni strani je preveč bremenitev in tudi za ves družabno nije, ki vidim, sedoj pri mizi, namesto si ki pogovarjati, si ki hecati, samo točet. So we can describe their whole life in one word, and this is work. They dedicated all their life into our estate and improving and developing our winery. We are very proud of them and thankful for every single step they did. And this is also why we started filming this documentary, because we want to introduce the story behind Bužinel Winery Estate. Med tako z Elvisom smo bili že v osnovne šole skupaj. On je šel na gostinsko šolo, jaz sem šla na oblikovalno Ljubljano, sem pretekla takoj domov, in potem sem edino frajka je bilo na lesni, tako da jaz po poklicu sem mizar. Mene ta reč me ni nikoli omejevala, zato ker mi je bilo všeč delati ali pa bilo kaj. Prodajali smo sadje doma tako kot oni, samo mi v Domžalih, tako da 11 let naprej do 19. Do konca šolanja smo cele poletje preživljali na tržnici. Da smo jaz ne začeli hoditi skupaj, mislim, da je bilo leta 87. In on je bil itak zanimiv, ker je bil neprebran. Njemu ne veš, ki se bo tudi shodilo čez 2 ure. Tak je. In drugi so bili vsi podkovani, zato mi je bilo zanimivo. On je imel kup zmeren vizij takih in drugačnih. Ko sem pa prišla tle prvič na Plešivo, so mi doma tako rekli, da moram spoštovati familijo, v 5., 10. so mi nakazali par stvari in sem bila tako, sem mislila, bovi kam pridem. Na koncu sem prišla tako v familijo, tako po par nas, ko je bilo delo zmeren narobe pomembno, bojko vse drugo. Tako, ti si drugač pa v redu. 89 leta sta se začeli in ustanovili neformalno skupnost Brajda, da sta bili 6 vinarjev, kmetov tle z Modane, ki sta hteli narediti preskok, da začneta punt vina v flaška in tle zgor etiketo. Zaradi tega si je šlo pole, da
da si porazdelili stvari, kupili linijo v Italiji in problem je bil jo pole pripajati gor, ker takrat je bila še Ja, samo Jugoslavija. jaz, ko sem bil v vojski, Si je takrat delno vse je je tata. kupilo. Ja. In pole smo bili tleh 6, da je bil Krstančič Dušan, Ščurek, Kren, Dolfo, mi in Simčič Marjan. Ja. Jaz se spomnim, zato ker sem bila tako del te, mama, tako je bilo in je bila, da je prišla gor čez carino, je bilo potrebno, da se je peljalo jo v Ljubljano, na carinsko cono v Ljubljano, moglo je pa pisati, da bomo pulni mlijeko. Se tudi cisterne smo mogli kupavati, vse za Zato, ker če bi pislo vino, niso dovolili, ker takrat Jugoslavija, tiste, kar je imela Jugoslavija doma, zagovarjala zadruge. Alora, take majhne kmetje ni bilo dovoljeno, da si lahko ti uvozil linijo za buteljirati vino. Mi tekrat smo bili najbolj uspešni v Sloveniji. Mi smo imeli tekrat kartone, se pisalo vse Brajda gor, ne? V začetku, hitro je šlo pole Ja, in štanke smo delali vse štimli s kartonmi. Skupaj nastopili na sejmih. Največ sejmov je bilo tle po Sloveniji, zato ker v Sloveniji se je masovno prodajno. In takrat je bilo tudi leta 90, je bilo že tudi cela Jugoslavija praktično, ne, Hrvaška. 92 do 93 smo udarili vsi v Avstrijo. Ja, pole, samo do 91, ke 91 je bila ta samostojnost Slovenije, ne, leta 90 je to bil trg za celo Jugoslavijo. In takrat je bila odmevna reč, ki je bila, mislim, prvi, ki je to začel, je bil Aleš Kristančič Movja. On je začel par let prej in on je sam rekel, da ni začnemo še drugi delati, da v tem je budućnost. Tega smo bili kot Adam. Če je Adam, si nismo kradli gost od oštarih, novene. Če je Adam, kar smo pejali v Split, če je šlo 6 kombijev, enako šlo. Ja, ali pa če je imel že gostilna tle po Sloveniji, bilo kakaj, drug ni šel vzeje drugemu. To je bilo nepisano pravilo, ki se je v začetku držalo, in je bilo važno. Če se prodajalo adno vrsto vina v adni gostilni, pa ne ni šel drugi proizvajalci tako. Hostilna, ja, 92 leta gor, dobro. 91 smo dobili v najem. 90 januar v najem. Ja, pole pa šla vojna vmes. Tako je, 91, no. Se vse obnavljalo. Ja, in pole tam smo obnavljali in pole smo se poročili. Ne, prvo smo odoprli. Ja, pole smo se poročili. Ja, med 92 smo odoprli hostilno. Ja, in 93... Jaz sem rekel, da bom delala posod, da mene ni težko delati, čeprav nisem znala nič. In 93 smo se poročili, in pole nismo imeli en cajt otrok. Ločer se nisi rodil, mi nismo začeli vkladati niti evra. Naprej tam ni bilo, meje zaprta v 1.5.10 in zato, ker smo imeli v najemu od krajevne skupnosti, od občine, ki ni bila naše, je on bil zmeren na temo v glavi, da mi se moramo narediti nekaj svojega in priti na naše. Tam je ratla ideja, kako narediti in že takrat, ko ni bilo še v Brdih prav nič, je on že videl, da bi mogli imeti sobe, da bi mogli imeti restauracijo, vse je povezavo. In leta 1995 smo imeli mi že gradbeno dovoljenje za komplet te objekte, ki ga imamo danes. Samo nismo hteli, ko smo bili že skupaj, nismo hteli ga začeti delati, zato ker to je bilo še, kako bi povedala, jaz smo imeli en kup težav, nismo imeli otrok in Elvis je rekel, jaz če otrok ne bom imel iz tega projekta, v to stvar ne bomo šli. Je bilo logično. In tudi odločili smo se pa zaradi tega, da pridemo delati na Prešivo, ki jaz bi imel 45 let in bi mi potekla pogodba o najemu. Samo zdaj je tako prišlo skozi, da jo bomo imeli za celo življenje. Kadar je bilo pa pole 98, se je Rok rodil, ta prvi sin. On se je rodil marca, aprila so pa že prišli tle kopati tleče, kar smo, da smo začeli delati ta prvi del tle spodi. Leto kasneje, 99, sem spet nazaj zanosila in tako je bil šok, ko so mi povedali, da imam dvojčka, tako da so samo eno leto razlika jedem do druga. In poka pa pridejo otroci, pa je bilo pa vse na glavu. Kako, jaz kakšen dan si sprašujemo, sploh kako smo lahko to reči. Ko smo vstali zjutraj, mi nismo imeli cajta, da smo spili kafe, da smo si vzali na uro fraj ali pa tako. Tempo je bil neznosen. Od 6. zjutraj, ko ste vi vstali in do 1, 2, 3 po noči, ko smo bili še zmeraj na Modanu z gostmi,
Zato, ker smo bili pa zakreditirani, to eno tretje. Kaj denarja na dan je moglo prisnoti? Toliko denarja smo mogli kasirati, če smo tu reč funkcionirati. In to nismo razmišljali upmo na upmo. To je bilo samo umevno, da tako mora biti. Kako? Nimam pojma. Vi ste itak bili samorastniki. Srečo smo imeli, imamo tato Elvisa, da vikende, ko smo bili cele dneve, da so je barbili. Tekrat smo imeli pa tudi 20 lokalov po Ljubljani, ki se nam nakupali vino, ne? Ja, pa hostilna ni toliko druzga nesla. Biti smo mogli pa tam, vrtec se zapira. Ob taki uri smo mogli priti po ves, doskar smo imeli goste, gor pustili goste, in šli po ves, sem prišli nazaj, pa sta začeli itak trenirati, ko smo htjeli, da raste v šport. To smo imeli željo, ki jaz njo nismo mogli, ko mladi nas starši niti niso pustili, da bi hodili, vsaj mene ne, čez zimu lahko, polijati ne. In šport mislim, da je ena taka stvar, ki ti puhna prinese v življenje. Če drugo ne odklop možgani. Jaz sem bil človek, ki če nisem riskiral, nisem mogel živeti. In jaz sem samo mogel to, jaz sem hodil tudi, ki so bili še restauracija Kačiče, in jaz sem prišel, ker se bilo zakopave trive, jaz sem prišel, če jaz dam 2 evra ali pa 1000 lir več, in sem dobil jaz. Nas v začetku, da jaz sploh niso resno jemali, ko smo bili mladi. Poleg, ko smo prišli na tu stvar tle, in poleg, kadar je bila pa še ta prepis kmetije, ker prišla kmetija na nas, itak, da je bilo obremenjujoče, močno, ne malo. Nekaj držati 2 stvari visoko nemogoče, jaz nam 3 majhne otroci. Allora, v začetku je bila kmetija tako, in hostilna, kako mi začela. Pole je bilo eno obdobje, ki je šla na tako, in pole zaradi tega, ker smo s tem, z hostilno, z restauracijo rasli, normalno, da nismo upli hoditi. Ne po sejmih, ne po temu, ne po tretjemu. Ma kljub temu smo vzdrževali, ker smo rekli, doskrat smo bili v dvomih, ali adno reč, ali drugo. Doskrat rekli, slej imamo zadost, da naredimo vino, samo kar hanucamo v hostilni, ne da pa še drugo. Samo zmeraj nas je vodilo nekako navodilo, da imamo 3 otrok odzad, in da nam moramo, tudi če zmanjšamo kakšno reč, moramo pripeljati, ko imamo vas, ko lahko dan nam bo žal, da nismo ob 2 veji vozili skozi. Jaz bom tako povedala, 2 leti nazaj ali pa 3, kadar smo začeli, ko sta si vi odločili, da boste doma, in tako da točno veš, da ni bilo lepo ali pa je bilo gorn dol. In se nekaj, v 2 letih, če določene stvari spravimo v nekno leho, bo v redu. Sem si pa zavedla, da bo hudo, in tudi enostavno ni bilo, ne za vas, ne za nas. No, to bom povedal, pa jaz mi ni še prav všeč tako podelata, ki so še napakam, pole sem zjutro sem živčen, da ne bom povedal po imenu, kdo ki je, tist, ki je sprejel kmetijo, bi mogel biti več prisoten. Se strinjamo vsi. Ja, tudi zanimivo je pa to, da v štartu je rekel, prav vse, ne bomo še dali dol od spodi bar in tlehor restauracijo, prvo jim damo od spodi, da bomo vedeli, kako bojo funkcionirali. In z vašim štartem, ko ste začeli, ko smo zahladili tiste šampanjce, ne vem koga, nam se je mešlo, povem odkrito. In smo rekli, komu bojo oni to reč prodali, ki bo iz tega reč naredili. In ne bomo pomagali prav nič. Zdaj praktično v 2 letih se ta stvar oboje stransko, ko zmeraj, če bomo se delovali, bomo vsi zmahli. Je potrebna, nam je potrebna vaša zahnanost, energija, vam so potrebne pa izkušnje, ki jih verjetno mi imamo. Težko je pa uskladiti, kadar si mlad, ko misliš, da lahko vse narediš. In the beginnings, when our parents took over the winery and made the restaurant, they were really in a really tough spot because they had so much work. They took such big loans from the bank and everything else. There were some stuffs that even we three didn't know about it. So we are really grateful that they sacrificed so much for the brand Bushnell and everything that they've done in their lives. But now it's time that we talk about Wine Brothers. Let's go. Zaposlenost od staršev in to je pač smo terjali tudi mi v otroštvu. Pač smo imeli, ne vem, jaz se spomnim, kadar so šli mama in tata delati, ne vem, na
petek ali pa v soboto, ko smo bili mi čez vikend doma, ko ni bilo šole, sem zmeraj jokal in to, ko grejo gor, pač nismo imeli nekega stika, dejansko smo bili non-stop z nono tam in nono. In jaz brez none, naprimer, nisem mogel zaspati. Oni dva so bili skupaj v sobi, so imeli vsak svojo posteljo v isti sobi, jaz sem bil pa sam. Pač to smo nekako podoživljali in pač smo zaradi tega ratli tudi taki bolj samostojni, ker nas ni nekdo neki non-stop vodil. Smo imeli pač že pri malih letih smo mogli sprejeti tu neko odgovornost, odločitev, pač življenje, da ratamo samostojni in da pač gremo svojo pot. Ja, smo bili bolj prisiljeni, se nisi odločil. Je bilo bolj zelo lepo videti, da si se uštimal, si dal srajcu, ali pa pred posodo. 12 let smo da si posodo in... Da si bil kot delavec, da niso nucili še enega med zraven, je bilo po mojem konc 9. Je bilo tudi zanimivo, v bistvu, kadar smo končali osnovno, da nehote smo zbrali vsak neko tako svojo smer, kot ti ekonomsko in kmetijsko. Jaz sem šel pač za kuhar na takar, v Avstrijo in je bilo ful, mislim, jaz nisem razmišljal tu, Rok je šel ekonomsko, Jure je šel na kmetijsko, zdaj moram imeti jaz neki z restauracijo, bilo ful tako. Ful spontano je prišlo skupaj in se povezlo top. Je ratlo res pismo. Končertovanje. Ja, si. No in potem smo se mi odločili, da začnemo nekako snemati naš live, ker smo mislili, da pač naredimo nek korak naprej glede celega marketinga, kar je tle po Brdih in to. In smo se odločili pač za ime Wine Brothers, tu smo zdaj dala idejo Danica, moja pupa. In ko smo dosti je bilo pole vprašanj, zakaj Wine Brothers, zakaj ne Božnel, zakaj ne to. Pač Wine Brothers smo mi trije, ko snemamo pač naše življenje, je pa istočasno Wine Brothers kot neka znamka od Božnel. Se pravi, mi reprezentiramo vina od Božnel, mi smo na posestvu Božnel. Mi ne bomo naredili neke znamke posebej Wine Brothers in Božnel uničili, to ni naš namen. Mi hočemo pač tu tradicijo peljati tako naprej. Samo smo se odločili to, da pod znamko oziroma imenem Wine Brothers delimo neko zakulisje dogajanja v Božnel, na Božnel, nekih profilih in to hočemo še zmeraj ostati neki profesionalni. To pa je pač bilo narejeno prav z namenom, da vam pokažemo, ki mi delamo v vsakdanjem življenju. Pač, ker se nam je zelo ful zanimivo, da za enega drugega, da imamo pač stik s kmetijo, z gostilno, pač vinskim barem. Smo 3 bratje v razliki 1 let in pol. 20 let, kadar smo začeli. Ja, 20 let, ko smo začeli in pač smo rekli, evo šansa in gremo to. Tudi tako nasploh, da ki naredimo ven z tega placa. In je kar zaživelo, no. Ja, noben si ni mislil tu, ker tudi bazen je direktno nad garažo. Od traktorja je bila prej samo ena streha, je fulmičkan prostor, ima pač je rado prvo še posebej polijati zvečer in tu je prvo en raj na zemlji, še posebej za tiste, ki pije vino in šampote. Pač mi smo dejansko iz nekega, pač moramo tudi povedati, da pri baru in to smo imeli veliko podporo od staršev. Samo pole, kar se tiče šampanjcev, ki so videli oni, koliko mi kupujemo, mi pač vse, kar smo zaslužili, smo si pustili neko minimalno plačo. Vse, kar smo zaslužili, smo dali v šampanjce. Imam vitrino še. Ja, in vitrino smo naredili in to. In njim je šlo pač staršem malo to v nos, ker oni si tega niso predstavljali, pač niso videli take vizije kot mi. Mi smo pač to bili prepričani, da lahko privabimo tako klientelo sem. In če pogledam, ko zdaj za nazaj, je zdaj skoraj neverjetno, ki smo pač dosegli in kako ponudbo imamo in kako zalogo šampanjcev in teh velikih vin imamo mi zdaj. Vse se mi zdi, da če bi mama in tata, če zdaj pogledali, bi po mojem še oni nam dali kisavdo za še več kupavati tekrat. Ker tudi z vitrino smo zadali pač. Pred vitrino se smo predali neke flaške, no poleg je prišla vitrina, vse prišel noter kao no tretje. Se tudi je bil razlog, da poleg smo šli na soje. Ja, na začetku. Starši niso toliko, mislim, mama in tata niso toliko
hoteli v tej smeri, ne. Ja, smo imeli malo zvazane roke, ne. Vse, kar smo hteli narediti novega v Taberneti, je moglo, pač smo si mi trije zmislili, dobro, takrat so bile še pupe, ne, in je moglo jeti skozi tatu in pole je on, mislim, skozi mamo in tatu, in pole je on rekel ja ali ne. Ja, sej. Tiste, ne. In dejansko je tle, zdaj Instagram, Facebook, YouTube prišel do velikega izraza. Pač vsako flaško mi, ki smo prodali, smo dali na story, smo označili ljudi, ki so bili tle in tu se je začelo vse govoriti in zdaj pač po mojem res ni dneva, tudi zdaj, ker pač vemo, kakšni cajti so s korono in to, ni dneva, ki mi ne prodamo ene flaške, ki je pod 100 evrov. Pač dejansko mi vsak dan prodamo najmanj eno flaško, ki je take vrednosti. In pač to, če pomislimo za nazaj, si nismo mogli niti predstavljati. Pač smo tudi na takem mestu, ki greš mimo po cesti, če ne poznaš, sploh ne veš, da smo tle. In pač pride res ljudje z namenom, da so nas nekje videli ali kakorkoli, da boš zdaj rekel, ko se zapeš pred gostilno, ne boš vedeti, da je tle od spoda bazen in ne vem kje. Zdaj bomo dali ven tudi Wine Brothers linijo, ne, zakaj smo se praktično odločili, zato je, ker smo toliko v tem vinu že s tem vinskim barom in tavernetu, da smo hoteli nadgraditi to pač klet Božinel, no. Se pravi, še zmeri ista klet, predstavljamo Božinel, samo neka nova edicija je ta Wine Brothers linija, no. In bomo dali neke take sorte najbolj prepoznavne za ta okoliš. So tudi svetovne sorte, med njimi je pa Rebula, ki je tudi avtohtona briška sorta, no. In pač tu bomo dali zdaj linijo, vsi je rekel, Wine Brothers in pač, da pač istočasno tudi dvignemo nivo in zadnemo našo ciljno skupino, ki jo iščemo v tem baru, ne. Ja, Tako, ko prodajamo neke strukturne vine, šampanjce tle, tako pole bomo najdli dejansko z našimi bolj strukturnimi vinami ciljno skupino z to linijo. Prostora za napredek je še posebej v promociji, ker vino in to je itak, vinari so tle v Brdih, jih je toliko dobrih, da samo še, da nas čim več ljudi spozna in zato smo mi tudi, pač smo se odločili za angleščino, pa samo za slovenščino, zato ker, tako kot smo govorili, je po Brdih in tudi Brda kot pač sama regija v Sloveniji že tako ful poznana, ne, in nekako mogoče ne bi bila neka nova tema, pa za cel svet, če pogledamo, kaj tako z angleščino zna 70% ljudi in lahko dosežeš ful večjo pač skupino ljudi in to je definitivno nek tak tudi širši cilj od nas treh, da ni samo naši osebni, ko bomo mi ono tretje, ma da je tudi v bistvu, da se zraven potegne še celo regijo in ostale vinarje in te reči. Država, Primorska, Goriška, Brda, mi. Ja. Pač vse to so naše teme. Smo majhni, kot država ima je trkaj lepih reči, da ne bo nam zmanjkalo vsebine o snemanju in po mojem prav nikoli. This is the story behind Božinel Estate. Of course, there are some details that we didn't talk about, but we will mention them in the coming videos. 30 years ago, there were no social media, so they couldn't vlog their life. Now, you don't need to worry about our future because we will film and share everything with you. So guys, subscribe to our YouTube channel, ring that bell and become part of our beautiful story. Thank you for watching. The story behind Božinel Estate.
course, there are some details that we didn't talk about, but we'll mention them in the coming videos. Pač to je samo on je resen, stari. Tišina je on. Pač, zakaj ti se ne moreš, zakaj si ti lahko resen?